Ja? Ja? Što to pravo? Ja, naša država. Najgrom dare našo državo, ja? Ja, Silvija. Silvija, Silvija, treba je raditi da. Ja, ja, pridi. V avtobusi se ne sme kaditi. Naj grom vdari državo. Stefano. Pa ljudi, to gne nenormalne. Ti obavta odijo, odijo, kak če bi konec tveta bilo. To je nikak nemren razmeti. Naj grom vdari v našo državo. Bautaj. Pogledne, proti lepo pogledne. Tam, tam tako drago plačalo, tam mani mešalo. Vej tu pa največ normalne. To si res sem drago plačala. Pogledni. Jeso, tri dobila za tvoj enem. Samo moje malo več pokrijejo, kot pa tvoje. Moj mož ima raje, ko te vidi več. Vej pa, da te to sreče vse vidi. Ti mojega moža ne razmeš. Bega je tudi včasti nerodmen. No, pa. Pa, smo že prišli domov? Oča. Sploj smo še ne odišli. Što mi je te kitajske novine kupo? Halo, halo, novega ministra dobimo. Te novi minister ne da nikaj boljši. Ja? Najgrom!
dare našu državu. Što je tobi ispit dao? Kaj se kaj za gesti kipila? Je. Kaj so? 5 kil špagetov na eno kipila. Ti pravim, super, akcija. Kupiš 6 kil, dobiš 5 kil. Čekaj, kaj sem ti pravila? 6 pa 5, 4. Ne, nekaj takšega. Za koj ne smem kaditi? Oča, zato, ker boš kazen plačal. Kaj je tako žmetno, razmiti? Ja, je žmetno, dog me. Je, pa špagete delam tama doma. Ja, tam, tam, kripla, pereti, bili. Domače, velike. Počakaj, ti pokažem. Kje? Kje to bilita? Ges svoje bilice. Self notion. No tak. Kak naj ne den moderna ženka, kaj čaka od moškega. Nama pa pika. Ti, naš šofer Bojan. Ploj, več ne vem voziti. Ej, tako ti da, če je, dobro vidim, gled, vode, pali, tak. Ah, ne, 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 to je Bojan. Dobro ne vidiš. Vega pa poznam. Pa on je bil oženjen iz tisto žensko, ki je prej imela 1, 2, 3 može. Ja. Tol, Joška, Joška voze, ja, kot je znala, tol Joška voze. Točno tak, njegova mama je bila pol sestra mojega očeta. Točno tak. To ne mislim. Pa moške te tak radi delate pametne. Mi, moški, smo pametni, ja? Vi, ženske, se pa delate pametne, tak. Tak, drugač, sama, grem po boltaj. Obe ekipe pa šle po boltaj. To dežur, Točno tak. Naj, moške, vrag zeme. Tisto je nikdar ne naša cerkev. To je nikdar ne naša cerkev bila.